dovoljenje za snemanje? Ja. Mate? Dobro je. Kako pa, kaj se dogaja? Vigret, da smo na Vigret prišla, ne bojte, da smo na Vigret prišla. Vigret je pa tako, opažamo, da je zelo veliko ljudi neprivezanih. Ja. Ampak so pa vsi nabiti ko rakete. Privezan pa noben. Niso privezani, no, prav noben ni privezan, to nas malo skrbi, a veš. Ja. Kaj pa nered je, kaj nered? Ja, to je kar v redu, ja. Velike, velike te, je v redu. Veste, kako mi rečemo, prines konstruktivni nered, na vseh treh prizoriščih dogajanja je vse izjemno, izjemno urejeno in spedenano, bi človek rekel. Vse pohvale organizatorjem, še posebej pohvale Marjani, Venki, Darinki pa Soni. Pa Soni. Ja. Kaj pa, vi dva pijeta? Rebulo, rebulo. Jaz imam to vodo, ki danes vozim, tako da... Diši. Ja, to je, imajo zdaj vodo z okusem rebule. Pa se vama ne zdi, da ste v Beli krajini, da tukaj ni rebule? Ne, jaz sem jih v Belokranjca. A si misliš v Belokranjca, sem rekel? Diši, da no, meruj! Idiot! To je belokranjska rebula, to je avtohtona sorta od leta 1412. 13. Jo je Marjan od... Moškon. Marjan Moškon je tu prinesel. Tako. Torej, to je značilno belokranjsko vino. Franc je zelo lepo povedal. Ja, jaz to imam, jaz sem že od tega... Kaj gledaš? Spremljam že od takrat to dogajanje, kle spremljam in je izjemno jem. Pa bomo zaključili danes svinsko vigret ali bi podaljšali? Z lahkotom. Zaključimo ali podaljšamo? Ne, z lahkotom podaljšamo. Ja, zaključili bomo, ja. Z lahkotom. Ali, kako? Tak, ja.